Mi smo bili dogovorjeni z gospodom Janšo že za včeraj ob 3 in potem so pač odpovedali zaradi zadržanosti. Prestali smo danes na 13. uro, bili smo 4 na eni strani, 4 na drugi strani. Govorili smo v principu o 3 točkah, ki bi bile po mnenju obeh strani dobre za državo. Ključna so te razvojni projekti, ne, ko govorim, ne, kjer so oni imeli že v svoji resoluciji, ne, kjer pričakuje se podporo obe strani. Potem je točka, ne, glede referendumske zakonodaje in pa dotaknili smo se drugačnega sistema volitev, ne, se pravi, kombiniramo čisti sistem.